Ni ga Slovenca, ki ne bi poznal resničnostnega šova Big Brother. Skoraj vsak drugi ga je tudi spremljal. Pa čeprav so mnogi v pogovoru zatrjevali, jaz pa tega že ne gledam, to je brez veze, za koga me pa imaš in tako dalje. Že isto sekundo pa so se pohvalili, da oni zares dobro vedo, kdo je jedel sir in kdo ne. Kakorkoli že, vsem poznani je Činč, veliki zmagovalec oddaje Big Brother slavnih. Saj, če so v oddaji trije slavni, potem lahko že kar uporabimo množino. Torej, Činč bo tokrat odgovarjal na vaša vprašanja v oddaji Izklop brez cenzure. Pa začnimo na začetku. Kje je torej Činč začel? Kje se je pričela njegova pot do slave? Pa dobro, najprej lep pozdrav vsem skupaj. In hvala, ko ste napravili mi to uslugo, ko ste prišli v Ljubljano. Hvala, da ga se zdaj počitim pomembnega. Hvala lepo. Moji začetki so bili na eni lokalni televiziji v Murski Soboti. Tam sem začel delati kot komentator fuzbolskih tekem. Ampak te je moj šef tam videl, ko jaz malo preveč se obremenjujem s vsemi drugimi, samo ne z dogajanjem na zeleni površini. Sam imel malo preveč ekstreme za enega komentatora, ne. Malo preveč emocij sem odločil v to. Je pa resen, ko sem jaz imel, vedno sem imel željo delati nekaj podobnega, skozi ponavljam, kako je delal Jonas video šponi, ne. Ena kamera, miza, čist preprosta komunikacija, čist tak spontano impro. Želel sem si skozi to, ne, in te sem dobil tudi možnost to, ko začnem z eno svojo takšno podobno fodajo, ker se imenovala I Feel Good. In tisto se je v lokalni okvir, moram priznati, fejs dobro prijelo. Te sem si, smo nabavili ekipo, eno, dva, tri lude tipe. In smo začeli prav snemati skeče, parodije na komade in to. In tu se je pomali, sem gledal, lokalno bil prepoznaven, lokalno, ne. Imel sem pa to srečo, ko je video kaseto takrat, mislim, ko leto 2003, če se ne motim, best of te lokalne zadevščine, dobil v roke Stojan Over. On je guru, ko se tiče teh zadev, ne. In me je poklical in jaz sem prišel v Maribor in je on meni tisto kaseto vrgo na mizo mojo, jaz bi to imel, ne. In takrat se je začel Činčevi koraki malo večje medijske prepoznavnosti. Tako, jaz lejko povem, ko je Stojan Over tisti, ko je Činča lansero, ne. Mm-hmm. Dobro, Viktor je bil en vrhunec vsega toga. Dobro, te pa je tak, ne, da si na viški mogoče delaš napake, tudi jaz sem jih delal, ne. Mogoče sem bil bolj na momente ti preveč aroganten, mogoče sem preveč delal ene stvari, nemam prav nepremišljeno. Kdo si na vrhu, te misliš enostavno, ko se vse vrti okoli tebe, ne. In na ten način sem tudi sam sebi dal nekše minuse, ne. In te sem tudi bil nekde stand-by. Poskušal sem na enih manjših televizijah, recimo. Vsi so me vlačili za rokav, pridi, ampak sem pač delal te sledeve po par mesecev, ampak v končni fazi, da sem pa pričakival nagrado, ne, je pa bilo tisti en izgovor. Ne. Če smo zdaj že pri ton, zdaj se spet vračam, ne vem, kjer ti comeback je to, ne, vračam se. Pogovori potekajo, tako mislim, ko bi se dalo zgoditi kar kmalo. Evo, to je kratko, jedrnato, mislim, ko sem bil izčrpen za dosto. Pred to hišo slavnih Big Brother, ne, vas več ali manj ni bilo, niste bili opazni, delali ste neko malo oddajo na lokalni televiziji in to je to. Kak slavni, čisto vsi, ki ste bili v Big Brotheru, bili slavni. Pa, jaz sem to že x-krat ponovil, zdaj po tom izhodi iz te kuće. Osebno ga se nemam za slavnega. Mi notri smo bili prepoznavni. Jaz sem bil prepoznaven za en krok ljudi. Rok Kosmač, recimo, po svoje Zlatko, tudi v enih določenih kroge. Meni se ta besedica slavni apsolutno niti ne je dopadnila, mislim, da je tudi pretirana. Dejansko v Sloveniji so resno slavni ljudje oziroma še bolje prepoznavni. Zdaj pa verjetno so se pa te bolje slavni od nas nekako ne našli v tom šovi, ali in je pa po nekšem meri ne bilo
bil interes iti notri v to. Ne? Tako, besedica slavni, mislim, kaj je pretirano. Ne? Pretirano. Vsak še je bil prepoznanjen voda v svoji publiki ali v svojem določenom krogi od jemalcev dela, ko pač ga počneš in to je to. Big Brother prepoznavnih? Ne sliši se tako dobro. Big Brother slavnih? To je že bolje. Komercialna poteza Pop TV-a. V hišo dajmo prepoznavne in jih označimo kot slavne. In na koncu ljudi prepričamo, da oni so slavni. Pa čeprav v hiši tretja spremljavka Miss XY prireditve in veliko strastnih žurerjev, katere resnično pozna vso nočno življenje v njihovem kraju. Kul poteza Pop TV-a. Pa dobro, gremo naprej. 9 tednov ni malo, da preživiš zaprt med štirimi stenami. Kako je bilo in kako mu je uspelo? Pa, mar si kdo to primerja z vojsko, ne? Samo gaj sosebno, gaj sem bil v vojski. Ampak razlika je v tom. Dejansko si tudi v vojski malo bolj izolirani, ne? Ampak v vojski imaš možnost telefonirati, imaš možnost pisati pismo, imaš možnost dobiti nekšega feedbacka, ali telefonsko, ali pisnoga. Imaš trafiko z časopisom, imaš, se pravi, ne si izoliran nekako, recimo, ne? Je pa, če smo zdaj pa primerjali vojsko pa to, je pa bila ena določena autoriteta, to je bil te famozni Big Brother, s kene si se pač mogel prijazniti, sprijazniti, kot je komandero, ko je ne bilo, nema se pa ta, ne si mogel kaj. To je na začetku bilo malo to očitno, ta autoriteta, ovo sem se hitro na vodu, presenetljivo, hitro. Sem ga začel prenašati to komandiranje. Notri je bilo zanimivo, pa nezanimivo, pa dolgočasno. Edino, kaj je bilo notri, najbolj je ubil dolgi čas. Ne? Ker enostavno notri si ne imel dobesedno kaj za početi. Ne? Eni so se probali zamotiti, ne vem, z bildanjom, ali z vožnjom bicikla, ali z bilokem, samo to se naveličaš, znaš, to se naveličaš. Probaš par krat, pa ti postane dosadno, ne? Notri je drugi čas tisti, ki je bil, ubijo je dobesedno, ne? Drugi čas, ko ni bilo tisti iger, to, ki so trajali od torka do petka, je bil notri drugi čas, ne? To je bilo najtežje za prenašati. Kot zmagovalec, kak je recept za zmago Big Brotherja? Ajaj! Si imel pripravljen, kak je recept, ko si šel noter? Ne, nikšega recepta sem ne imel. Moj recept, mislim, jaz sem sam sebe videl noter par tednov, recimo, ne? Kdaj sem prišel do polovice, polovice, teže je bilo resno tisto, opa, 5 tednov, svaka čas, stari, ne? Činč, 5 tednov, to je po polovica, ne? Ampak, ker mnogo nemaš nobenega občutka, kaj se zunaj dogaja, kako ljudje gledajo na to. Jaz sem bil že 4. teden tudi nominirani. Jaz sem že sem na tistem famoznom kauči, sem že bil pripravljen, ko so bila zgeno nominirana, ko idem ven. Ne? Ampak očitno notri, verjetno sem se, mislim, zunaj sem videl, kaj je čisto drugače gledalo na mene, konkretno, ko sem imel dosta podpornikov, se pravi, dosta fanov, ker so glasivali za mene. Da sem prišel ve, sem videl te ankete, grafe, da sem videl, ko sem bil začetka do konca favorit. To seveda mi je laskalo, ne, sem pa notri verjel, apsolutno niti ne računaš na to, ne veš, kaj se dogaja zunaj. Recepta nega, gaj se malo pošalim, pa povem tako. Činč je prišel, videl, pokadil svoje, pa zmagal. Kdo ti je bil najbolj pri srcu v Big Brotherju? Na začetku vem, da si bil presenečen, ko si videl Sandro Auer. Verjetno si se si imel nekaj posebno odnos do nje, ker si vseeno sodeloval z njenim očetom in tako dalje. Pa, posebni odnos, dobro, za Sandro še zdaj pravim, ko je zelo inteligentna, brihtna punca, razgledana, načitana, komunikativna, to. Kaj ima ono ene svoje minuse, imamo jih vsi, recimo, kaj je malo mogoče trmasta, pa malo težje prenaša kritiku, to je resan, apsolutno z njo, ne sem imel nobenih problemov, koliko smo prišlo, mislim ga enkrat, dvakrat, nekši mali sporček verbalni, ko je čisto normalno, ko se te stvari se dogajajo. Zdaj, ko bi, morci kdo me je to pravi, če sem jaz imel malo večji respekt do Sandre, zaradi tega, ker sem prej, mi je bil njeni ata šef, ne? Ne je bilo nobenega respekta, ne? Mi smo se notri više manje spoznavali, ne? Jaz sem Sandre ne poznal, samo tak, na videa sva se poznala še iz mojih časov, v mariborskih.
Če pa zdaj moram povedati, recimo dobro je, videlo se je, pa vsi pravijo, pa to je opazno, bo jaz tudi na tem, z Geno smo imela najboljše relacije, ne? Z Geno sve nismo niti jezno gledala, niti nismo se sporekla. Ne vem napraviti, ko sem s Geno imel slab odnos, pa z eni si se malo bolje zgrobil, z eni si se malo menje zgrobil, ne vem si sem biti enako dober, mislim, enako dober. Najbolje prijetno presenečenje, pa to sem baš ti ponavljal parkrat, ko mi je pobila Čepinova Urška, ne? Da je prišla notri, ja sem se resom pačal, malo ono, wow, ko pa zdaj nam to trebe, ko pa nam trebe en wannabe umetem pa tak, ne? A meni je ona pozitivno presenetila, ne? To moram povedati. Kaj pa zdaj, glede na srpski Big Brother, oziroma, to je tudi pozitivno presenečenje? Tako ti povem, direktno. Od tistega cajta, ko je Urška ne več počinčevin okriljen, ga malo sere. Tekmovalci Big Brotherja so tudi zelo dobrega srca. To so dokazali z dobrodelnim koncertom, kjer so ves zbrani izkupiček namenili socialno šibkim družinam. Prav tako pa smo izvedeli, da je Činč, potem ko je dobil 90 tisoč razlogov, da je srečen, kar nekaj svojega denarja nakazal v dobrodelne namene. Ja, to je 90 tisoč bruto razlogov. Aha, bruto. To je 90 tisoč bruto. Ok, koliko pa neto? Neto je nekdi. Ok, pa koliko si dal v dobrodelne namene? Rekl si, da boš dal nekaj v dobrodelne namene. Zdaj sklopo se zanimljajo, koliko si dal v dobrodelne namene? V cifrah ne bo zavolj to, ker to je ne fair. Gaj sem dal, pa mu še dal. Ne enome, ampak je že šlo in je šlo kar nekaj toga. Ampak z vsemi temi, ko sem gaj si zmenil za dobrodelnost, smo se zmenili, ko ne gremo v javnost z temi družinami oziroma z osebami, ker to je bilo ne fair oziroma se naščejo oni izpostavljati. Činč pa nikdar ne da prav po imeni, po priimki, komi pa kjelko je dol, ker ne rabi samo promocije. Dobro, na dobrodelnem koncertu ni bilo Makija. Voditeljica dobrodelnega koncerta takrat rekla, da njena je rekla, da ga ni zaradi tega, ker so potni stroški predragi. Ja, mogoče je imel to, mogoče je imel to razlog. Ni bilo tudi Igora, recimo, pa njegove skupine Šukar, tudi Zlatko taj ne je bilo. Notri, ko smo se mi že nekje tako na začetki v bivanja smo se menili, Sandra je bila pobudnica toga že notri v hiši Big Brother, ko bi to naredili, recimo, ne. Načeloma so takrat bili vsi kao za, ne. Me pa preseneča, da med, ko jih je ne bilo, mislim, tudi takšen, ko je Fejs povdaril svojo dobrodelnost, pa humanitarnost, pa delanje projektov za humanitarne namene, tudi me je presenetilo, ko človeka ne bilo. Imajo oni pač svoje razloge, vipam, ko pa so ne prišli, vipam, ko pa so ne prišli zaradi kakšnih osebnih razlogov, ne. To je bila dobra poteza Sandre, mi smo dali svoj konček cuj, kako se je to, mislim, ko se je obneslo, pokazali smo to, ko lahko to naredimo, meni je bilo fejs fajn, lušno. Ne vem, pravim, če se pa nešče išče, ne vem, zdaj, nemam prav, ko je mogoče to nekomu bil izgovor, ne, ko je ne mogo priti zaradi potnih stroškov, zasedenosti, pa tak. Ne vem, škoda, ko smo ne bili vsi, evo, to je moj komentar. Prav. Kaj delaš v prostem času? V prostem času sem na televiziji, evo, gaj sem televizijski frik. No, s tobe, evo, še zdaj imamo šport, evo. Gledam šport, kako se lida športa, pa zdaj, čujte, sem zdaj spet prišel, tu gledam filme. Moraš tudi znati, ko sem jaz 2,5 meseca v zaostanki s določenimi informacijami, ko se je dogajalo. Tako mi mora se kdo servira, to je zelo moderno, to poslišaj, to gledaj se pa ta. Moj cepo me je navdušil zdaj za Californication od Davida Duhovnija. To zdaj nekako spremljam. In to je to. Večinoma televizija, internet. S tem, ko prostega časa ima fejs malo, to je večinoma po noči. Čez vikende smo maksimalno zasedeni z bendom, tako evo, tudi ta pot se je spet na novo odprla in strumno in veselo korakom v tej poti. Tudi to je bilo omenjeno na prireditvi, da si se nekako vrnil nazaj. Tako izgubljeni sin. Ja, ja, to je ena anekdota. Ja. Ja, mi smo se razšli, to ni nobena skrivnost, mi smo imeli ene nesporazume,
mesel to mala deca, ne, kot smo imeli ene otroške bolezni, ker smo pač ne takrat preboleli. In kaj vas je zdaj združilo? Mislim, to, da si ti dobil 90 tisoč razlogov? Ne, mi smo, ali... ne. Mi smo naredili comeback že decembra 2009. Aha. 2009, ne, smo slučajno, enostavno, sem jaz imel vedno to željo, kako bi nazaj skupaj ustvarjali, kako bi nazaj noter skupaj se hecali, delali te cirkus, kako mi delamo. In je trajalo kar nekaj časa, ko sem jaz se opogumil in presenetljivo smo se hitro našli telepatski, smo se seli, ajde, ko probamo in mi zdaj to pravim. Ko pa je zdaj večja eksplozija, je pa resa. Kak je sedaj, ko gledaš na te verjetno kakje posnetke za nazaj iz Big Brotherja, bereš komentarje in tako dalje. Kak je gledati na to? Face malo sem pogledal za nazaj, komentarov sem face malo čito, forumov ne berem že eno par let, ne, zavol to, a kar to je, te forumi so tak meni baš negli nešto. Gledal sem eno par posnetkov za nazaj, prvo noč sem si pogledal Beyoncé, sem si pogledal tistega svojega generala, tisto mi je bila resno, tisto mu voljo etiketirani s tistim svojim drenjom tam notri. Sem, moram priznati, ko sem sam sebe tudi prestrašil, da sem videl to, kakši sem bil. Pogledal sem eno par lišnih zadev. Sem pa že notri v hiši razlagal in toga se tudi zdaj držim. Ko sem že takrat pravil, ko ne bom šel nazaj gledati nekših posnetkov zaradi tega, ko bi spremenil mnenje o določenih ljudeh ali po določenih dogodkih. Mm. Ker enostavno niti mi je to ne bilo, niti mi je to ne bil namen. Eni so non stop žugali s prstom, ko boš prišel, vem, ko se to pogledam, pa to pogledam, pa to pogledam. Jaz znam, ko sem delal napake, če ne bi delal napak, ne bi bil nominirani. Razlogi za nominacijo so prisotni ljudje bili različni. To je neizporno. Mm. To bi pa zdaj jaz recimo kliknil na konkretno Sandro, zakaj je ona mene, če me je nominirala, pa kaj je bilo tam povedeno, pa to, ej, to je zgiba časa in ne vem, kaj bi s tem dosegnil. Pa tako, si bil v hiši Big Brother, komu bi najbolj privoščil zmago? Verjetno si imel nekega svojega favorita v glavi. Moje favorite so bila Gena pa Zlatko. Moja osebna favorita. Mislil sem tudi recimo Sandra, tudi Sandra je bila med enim favoritom. Sandra, Gest, Mišo, Ines smo prišli noter finale. Moje favoriti bi Gena, Zlatko, Sandra, s tem, ko v finalnem tednu, tu nekje, ko smo bili pa notri, jaz sem pričakoval, kada je zmagal Mišo. Moje osebno mnenje je bilo, kada je zmagal Mišo. Ker enostavno ne bil konflikten, ker enostavno bil tako na izi, ker je pelil na svoj pot, ne se z nikim pričko. Izogibu se je konfliktom, izogibu se je kakšen delikatnim situacijom. Delal je tudi atmosfero svojim lepim glasom, evo, on je tudi delal, mislim, ima to žilico v sebi, muzičko. Jaz sem mislil, da je zmagal Mišo, evo. Favoriti za mi smo bili Gena, da je Gena šel ves Zlatko, te pa tu nekje Sandra. Pa pravim, že samo novo, ne veš kako, notri smo se pogovarjali. Ker nemaš pojma, kako ljudje gledajo na to, ko je zunaj prikazano. Jaz sem mislil, ko zunaj gleda nar to samo eno vero, ne? Eno vero vsakši večer in na podlagi toga si ustvari mnenje, ne? Ko sem prišel ven, pa vidim, ko so ljudje to spremljali tudi kompletno, ne? Ker so to spremljali od A do Ž. Enostavno, ko so notri spadnili, gromno ljudi je spadnilo notri in to gledali durk marš. Povedite eno anegdoto, mama od mojega cepoja je po noči ob dveh vstala, vrežala televizor in je samo pravila, samo ko pogledam Čičinča, fej zoboli. In takih primerov je milijon. Tako, pravim, notri pa nemaš feelinga. Si jedo sir? Jo! Si? Jo, jaz moj rad sir. Ste slutli morda, kaj je notri, da se dogaja zunaj z tem delom? Ne, dobro. Takrat je, če se namotim, Radio 1... Ja. Ne slutiš to, normalno pa je, ko ljudstvo ima zunaj rado takše delikatne situacije, konflikte in to, ne? Ampak vi niste nič ne smo slutili. Do konca? Je pa, mislim, ka par dni pred koncom je noter čez plot ekipa Radio 1 vrgla majico, kjer je gor pisalo si dobila, si jedla, notri je pa bil sir in še en par paketov sira je ležalo, ampak je to Ines morala pobrati pa nesti spovednico, ne? In te smo pa dejansko videli,
To pa resno so ljudje vsem na tekočem. Pa da bo Činzu vsem na tekočem, mu še povejmo, da mu izklopove Cao sporoča, da ima zelo lepo punco. In seveda, naj ti bo Tor 666. Sem ga vprašal, če bi premnatil voditelja. En izklopovec ti sporoča, da ti moram povedati, da imaš zelo lepo punco. Ja, moram priznati, da je ne edini. Doris, smo mi malo izpostavili, mislim, spontano. Evo, hvala za to lepo mnenje, ga se tudi toga zavedam. Ne? Zavod toga je čuvan tak kap vode na dlani. Moramo priznati, da je to oseba z kerostva, mislim, tu nekje poznajo se že 4 leta in enostavno, evo, ona je več kot moja desna roka, več. Prav, pa še eno tako vprašanje, zakaj si plešas? Zakaj sem plešas? Zavod to, ko imam to srečo, ko mi ne poganjajo, da si je več na celi površini glave in se moram briti. Pa še eno, en izklopovec ste prosi, če bi lahko namlatil voditelja te oddaje. Če bi namlatil voditelja kjer oddaje? Te te zdaj, ko snemava. Ti si te? Ja. In se ti zahvaljuje. Evo sem, da že mlatno. Tor 666, upam, da si zdaj zadovoljen. Jaz pa ti lahko povem, da sem zelo vesel, ker me je Činč pobožal. Počutim se, kot da bi me pobožal ti, Tor 666. Hvala ti za to. Činč je tudi eden izmed dobitnikov Viktorja. K nam pa je prišla informacija, da Činč sploh ne hrani svojega Viktorja, temveč, da ga ima na svoji polici nekdo drug. Dobil si Viktorja. Yeah. Mene zanima, kje je tvoj Viktor? Maribori. Maribora. Maribori pri enem kolegi, pri enem bivšem sodelavci, bivši zajednici, pa bi se slišal po telefonu, pa sem ga pozval vprašati, kje je. Zakaj je Viktor pri tvojem kolegu? Zaradi tega, ker enostavno dal sem ga njemi, ko ga čuva in verjamem, da ga še čuva. No. Meni je dobil sem informacijo, da bi naj tu šlo za neko stavo, ob kateri si izgubil Viktorja. Ne, to je dobra informacija. Dobra informacija. Ne. Kaj se je dogajalo takrat, ko si šel iz Net TV-ja in si potem si delal neke oddaje Činč za manjše lokalne televizije? Potem si naenkrat zginal, te več ni bilo sredi teh oddaj in... V bistvu Činč je ne izginil, Činč je samo prišel na manjše televizije. Moram te pa popraviti, ja, ko ti ko sem šel na lokalno televizijo v Mursko Soboto, ja, in sem jaz na tistoj lokalnoj televiziji si pridelal Viktora. Ne? Jaz sem takrat, ko sem dal Viktora, ustvaril v Murski Soboti na eni televiziji. Te sem se mislil umaknuti, mislim, da sem imel pauzo leto pa pol. Sem dal poklic z Ljubljane, te smo pa evo, nekako presedlali v Ljubljano. Činč je skos negdje bil. Ja pa res sem taj bil na takši televiziji, ko so netok mega eksponirane. Ko pa Činč je ne bil neopažen, to je pa res sem. Ker malo si kdo še zdaj bi bilo ne pravi, gledali smo ga tu. Ja pa res sem, ko sem ne bil na, ne vem, večji televiziji, tako velikoj televiziji, velikoj, ala Net TV. To je pa res sem. Izklop je sedaj v drugem krogu in se poteguje za Viktorja popularnosti. Pa... Glasujte za izklop. Povej nam, zakaj bi si, misliš, zaslužili Viktorja? Ti imaš že to izkušnjo. Zakaj bi si vi zaslužili Viktorja? Prvi zato, ko ste originalni, pa to je ne... Spremljaš izklop. Fraza, ja. To je ne fraza, ko ste originalni, ko imate jajca, ko delate dobro. Zakaj bi pa jaz najbolj se želel, ko vi dobite Viktora, je pa to, ker ste vi s pomočjo, mislim, jaz sem z vašo pomočjo pred leti nekako lansero medijsko Freddy Millera. In to, da mi je ostalo notri v spomini. In če ne bilo izklopa, ne bilo Freddy Millera pri Činči in vse tisto, ko se je pozneje dogajalo. Iz meni in z njim. Ne? Pa, da se še dotaknemo samo za nakonec svojih oddaj, takrat zelo popularnih. Katera ti je ostala najbolj v spominu? Moja oddaja, misliš? Ja. Na prvem mestu je oddaja, ko sem gostil Severino.
To je bila najboljša vdaja moje cele karijere, resno. In to ne po moji zaslugi, po njeni zaslugi. Ona je bila tako sproščena, ona je imela tisto jahta afero. Moram priznati, ko sem bil fej skeptičen, kako da se to vse skupaj poteklo, ampak Severina je bila, pa dobro, ogromno gostov sem ga že imel, ga sem živel naprav 350 daj približno. Ampak Severina mu se spominjo za to, ko je bila res fenomenalna. Fenomenalno. Zapomnil sem si 27 minut intervjuja v nulo. V nulo. Pa, kakšna najbolj neumna stvar, ki si jo počel v svoji oddaji? Med drugim tudi, da si poljubil Damjana Murkota. Dobro, on me je sprovociral na en način. Dobro, moram poznati, ko se je Murko v teh pajletih, pa ne glede na to, kakoli si kdo misli, izoblikoval on to samo promocijsko podobo. On točno zna, na kakšen način to fura. Jaz se zdaj pravim svakomu čas, če ima čas, energijo, za kaj točno ga in on to dela, kak paž dela. Je majster samo promocije, kar tudi on priznava, ni pa neumen, če si kdo misli, kaj Damjan neumen, Damjan ni neumen, evo, ni neumen. In moram priznati tudi to, ko zanjič na tom humanitarnem koncerti, v Maribori sva sedela 10 minut, jaz sem se že dolgo ne tako od srca smejal, kot z njegovi štosom. Resno, evo, svaka njemi čas, resno, on dela to, mislim, dobro, vsak doma svoje mnenje, ampak jaz pravim. Pustimo človeka naj dela v svoje. Neumna stvar, ko bi še spogel sem napravo ogromno neumnih stvari. Mislim, neumni, mogoče kontroverznih mogoče, pa za nekoga mogoče tudi negli ne vem kako simpatični. Ja sem dosta krat čel po enom tenko robi, pa malo sem sprovociral i to, i leve, i desne, i te, i ove. In se pa ta samo ne načrtno, jednostavno, to je notri v meni, to je notri v meni. In če se idemo nikši cinizem, satiro, nikši hudomušnost prek medijov, ne vem za koje bi zdaj se ne, v bistvu delali norca sami sebe, recimo. Ker v Slovenci imamo en problem. Ne radi zbijamo šale pa na svoj račun. To je naš kroničen problem. Ne? Pa dam samo primer. Mene su par krat džemerijsko skoro linčali. Pa kako si si upo to? Pa da sam u Monty Pythoni, recimo 30-40 let nazaj, v konzervativnoj državi, kak je Anglija, ko su oni delali s to kraljico, pa še zdaj su na prostosti, pa še zdaj se zajebavaju, pa to tako. Evo, če smo več pri tom. Dobro, Činč, oddaja, kdaj, kje? Upam, da kmalu, pa evo, da se te v pravim času, da se znalo, kako pa kam. Ja. Dobro, hvala za ta pogovor. Ja, ne, hvala tebi. Mi tokrat nismo hodili po robu, ampak smo na trdni klek pripeljali do konca še eno oddajo iz Klop brez cenzure. In pustili nerazrešeno samo eno vprašanje. Kaj se je v resnici zgodilo z njegovim bikom? Ali ga res samo dal v varstvo svojemu kolegu, ko zatrjuje Činč? Ali pa šlo za stavo, v kateri je Činč izgubil svojega Viktorja, ko zatrjuje njegov kolega? Kakorkoli, ali eno ali drugo. Kipec sam po sebi, s prahom ali brez na njem, nima nobene vrednosti. Za nas je še vedno dobitnik Viktorja samo Činč, z ali brez kipca. Ok, Činč vam je navedel nekaj razlogov, zakaj si izklopoci zaslužimo svojega Viktorja. Za zmago pa lahko poskrbimo le sami. To pa tako, da vse do 1. marca pošljemo čim več SMS-ov z vsebino vik, presledek nek, presledek izklop.com na številko 6767. Evo, jaz sem to izklopovsko dožnost pravka opravil. Jutri zjutraj pa še enkrat. In potem še in še in še in še vse do Viktorja, seveda. Tako, euforija Big Brotherja se končuje. Nenadna slava bo kmalo pošla. Ostali pa bodo samo tisti, ki bodo za nadaljno slavo trdo delali in pokazali svoje rezultate javnosti. Eden izmed teh bo, verjamem, da tudi Činč. Vso srečo v njegovi nadaljni karieri mu želimo. Pišite in rišite, komentirajte tukaj spodaj, seveda. In se vidimo prihodnjič, ko se bomo javili od nekje zelo daleč. Čau!